Občina Radeče v zadnjem letu, kaj se je pomembnega zgodilo, kaj je tisto, kar bi bilo potrebno izpostaviti? Če povem po pravici, najbolj vesel in ponosen sem, da izverjam, da smo ne samo v preteklih letih, ampak v 4 letih, če rečem, da je to ena dobra stvar mojega mandata, da sem vzpostavil stik z mojimi občani, Radečankami in Radečani. Kaj pa je pravzaprav tisto, kar ljudje potrebujejo, kaj je treba ljudem dati za kakovostno življenje? No, tukaj Radeče so sigurno naredile korak naprej. Če so službe, vseh služb, nažalost, še ni, nimamo tako da idealna situacija, tudi v Radečah ni, tako kot drugje, ampak za kvaliteto življenja, to sem pa prepričan, da v Radečah ima. Trgovine so, kultura na visokem nivoju, športni objekti, športno udejstvovanje.